Danes v Pomurskem dnevniku. V Moravskih Toplicah prižgali lučke. Previdno pri prodaji avtomobila. Iščejo vzroke za hudo nesrečo. Prodali novo zemljišče. Vreme jutri bo pretežno jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Prihaja praznični čas, z njim pa prižig lučk in praznična okrasitev v slovenskih mestih in vaseh. Minuli konec tedna so lučke prižgali tudi v Moravskih Toplicah. V začetku veselega decembra v mnogih slovenskih krajih zaživi božično oziroma praznično vzdušje. Tega ne manjka niti v Moravskih Toplicah, kjer so v prižigu lučk pripravili tudi zanimiv spremljevalni program. Seveda se nahajamo v zadnjem mesecu tega leta in ga želimo obeležiti tako, kot se temu spodobi. Danes pripravljamo oziroma smo skupaj z vrtci občine Moravske Toplice pripravili povorko izpred vrtcev Moravskih Toplic do samega centra Moravskih Toplic, kjer imajo pravkar otroci gledališko predstavo. Po tej predstavi pa bomo prižgali slavnostno na božično novoletne jelki lučke tudi. Otroci so se seveda najbolj razveselili prihoda Miklavža. Dober večer, dragi otroci. Malo sem prehiter, vendar so mi poslali sporočilo, da so najbolj pridni otroci v občini, kateri? Moravske Toplice. Moravske Toplice. Zato sem prišel prvi vas obiskat, pa čez par dni še pridem. To pa ni bila edina stvar, ki so jo pripravili. Danes zvečer oziroma popoldan so se pričele tudi se je pričela tudi tržnica, ki bo nekako potekala tudi skozi cel december. Vrstila se bo pravzaprav med vikendi, ko smo ljudje nekako najbolj prosti, oziroma tudi naši turisti, ki se nahajajo v naših kompleksih oziroma v termah enih in drugih, nekako se menjujejo in takrat jih najbolj pogosto tudi obiščajo. O prižigu luč so svojo ponudbo predstavili tudi lokalni podjetniki. Mi smo itak znani po ročno izdelanih lectovih srcih, pa teh izdelkih pa seveda pestra izbira medenjakov. Od tradicionalnih do vseh sodobnejših okusov, če omenim ženske, moške pa prekmurske. Že prekmurski medenjak je tisti, ker ga turist rad zeme sebo domov. V turistično-informacijskem centru Moravske Toplice sicer skozi celotni december pripravljajo različne prireditve. Kot sem omenil, se bo tržnica vrstila skozi cel december. Ob koncu tega leta, se pravi na Silvestrovo, pa bo tudi silvestrovanje, katerega pripravljajo Terme 3000, seveda sodelovanje z Tic Moravske Toplice, kjer bo poskrbljeno tako za hrano, kot za glasbo, skupina Skok bo nastopila in na koncu seveda ne smemo pozabiti na ognjemet. V Moravskih Toplicah božičnega in novoletnega vzdušja tako ne bo manjkalo. Kadar želimo prodati svoj rabljen avtomobil, smo na eni strani soočeni z odločitvijo, ali ga prepustiti za manjši znesek trgovcu ob nakupu novega avtomobila, ali pa ga na drugi strani, v upanju za višji znesek, poskušamo prodati sami. Slednji postopek vam bomo s pravnega vidika predstavili s pomočjo današnjega gosta Mirana Vrbaniča iz pravne pisarne Pogodba 24. Gospod Vrbanič, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Pa povejva za začetek, kako se naj prodajalec loti prodaje svojega osebnega avtomobila? Najprej zagotovo potrebno pripraviti spletni oglas, recimo na bauhe ali auto.net. Oglas mora biti privlačen tako po opisu, po kvalitetnih fotografijah in seveda s ceno. Ko se kupec najde, si želi predmet prodaje, torej avtomobil seveda ogledati. Tukaj bi priporočal, da prodajalec iskreno sporoči morebitne pomanjkljivosti avtomobila, od manjkajoče opreme, nedelujočih delov ali pa tudi poškodb vozila. Prodajalec sicer ne odgovarja za napake oziroma lastnosti potrebne za običajno rabo, če jih je bilo moč ugotoviti z običajnim pregledom. Bi pa opozoril, da vkolikor pa prodajalec sporoči, da na avto nima napak ali pa da ima določene lastnosti, tudi ohrani to odgovornost. Kako pa je s kritimi napakami?
Zdaj, pri skritih napakah ni nujno, da tudi prodajalec ve za njih. Vseeno pa po zakonu odgovarja za napake, ki se pokažejo v 6 mesecih od izročitve avtomobila, kolikor jih seveda ob prevzemu ni bilo mogoče ugotoviti z običajnim pregledom. Ta rok pa ne velja, kolikor je prodajalec za napake vedel, oziroma je napaka takšna, da mu ni mogla ostati neznana. Potem verjetno sledi podpis pogodbe. Tako je. Bi pa opozoril prodajalce večinoma in pa tudi kupce. Sama pogodba je zelo pomembna. Ni samo to en del postopka za prenos lastninske pravice. Potrebno je skrbno preveriti podatke o vozilu, stanju vozila, kupnini, času in načinu plačila, izročitvi in pa tudi prepisu vozila. Tako sta zavarovana in kupec in prodajalec. Ali po podpisu pogodbe avtomobil kar izročimo? Smiselno je, da avtomobila nikakor ne izročimo pred prepisom vozila, saj je vozilo še uradno registrirano na prodajalca. Vsako spremembo lastništva pa je potrebno javiti v 15 dneh. Priporočamo, da prodajalec in kupec skupaj se razglasita na upravni enoti, prodajalec avto odjavi, kupec ga prijavi oziroma opravita prepis vozila. Previdnost pri pogodbenih določilih tako ni nikoli odveč, te pa najverjetno odražajo tudi dejansko stanje. Tako je. Gospod Vrbanič, hvala za obisk v našem studiu, hvala za hitra pojasnila in srečno pri vašem delu. Hvala vam. Avstrijska policija je sporočila, da čaka rezultate večjih analiz v zvezi s hudo prometno nesrečo, v kateri sta v noči iz sobote na nedeljo trčila avtobus in osebno vozilo. Že včeraj smo poročali o hudi prometni nesreči, ki se je minuli vikend zgodila v Avstriji. Tragedija, v kateri sta ugasnili 2 mladi življenji, tako še vedno odmeva po vsej Sloveniji. Tudi zato, ker trčenje osebnega vozila in avtobusa pušča številna odprta vprašanja. Avstrijski policisti si prizadevajo najti vzrok prometne nesreče, trenutno pa čakajo mnenje sodnih izvedencev. Kot so nam sporočili avstrijski policisti, se čaka tudi na analizo krvi šoferja avtobusa in voznice osebnega vozila ter sopotnika. Pri njih iščejo morebitne sledi alkohola ali nedovoljenih substanc v krvi. Policisti so nam povedali, da preiskujejo tudi, če sta imeli obe vozili v času trčenja prižgane luči. Pojavili so se namreč indici, da naj bi osebno vozilo vozilo brez prižganih luči. Kaj natančno se je dogajalo v sodne noči, še vedno ni znano, po neuradnih podatkih pa naj bi osebno vozilo, ki ga je vozilo dekle, zapeljalo na nasprotno vozišče, po katerem je takrat pripeljal avtobus. Po trčenju je avtobus zapeljal z ceste in ob tem trčil še visoko betonsko ograjo ob cesti. Mestna občina Murska Sobota je danes sklenila pogodbo z družbo Pomurski avtocenter iz Murske Sobote, s katero je tej družbi prodala stavbno zemljišče v severno-obrtni industrijski coni. Soboško podjetje Pomurski avtocenter, ki se ukvarja s prodajo in servisiranjem vozil, je zemljišče kupilo za slabih 300 tisočakov. Omenjena družba je kupila 2 parceli v skupni površini 14.561 kvadratnih metrov, točna kupnina pa skupaj z DDV znaša 295.240 evrov. Veljavni prostorski akt na omenjenih parcelah predvideva gradnjo objekta industrijsko-proizvodne dejavnosti. V razlogih za nakup zemljišča in konkretnih načrtih smo povprašali direktorja družbe Pomurski avtocenter Borisa Cigüta. Ta pojasnjuje, da je šlo za povsem poslovno odločitev. Kot je še povedal, bodo v severno-obrtni industrijski coni zgradili nov servisni center, ki bo ohranjal tradicijo servisiranja osebnih, tovornih vozil in traktorjev. Dejavnost Kroške ulice bodo torej prenesli na novo lokacijo, v novo zgradbo, ki bo zgrajena po sodobnih standardih. V sklopu te predvidevajo tudi učilnico, saj imajo kar nekaj srednješolcev mehanikov. Znižanje komunalnega prispevka po besedah direktorja sicer ni igralo bistvene vloge. Prvenstveno naj bi šlo za dolgoročno rešitev ter prizadevanje za ohranitev delovnih mest. Včeraj v popoldanskih urah je ponovno počilo, tokrat na cesti med Lenartom in Gornjo Radgono. V trčenju osebnega in tovornega vozila je ena oseba izgubila življenje. Na cesti med Lenartom in Gornjo Radgono, 500 metrov iz naselja Benedikt, se je včeraj zgodila prometna nesreča, v kateri sta bila udeležena osebni avtomobil in tovorno vozilo s pripetim tovornim priklopnikom. Cesta je bila zaprta več ur, po prvih zbranih ugotovitvah pa je voznik osebnega avtomobila iz neznanega razloga zapeljal na nasprotni pas in to v trenutku, ko je nasproti pripeljal voznik tovornjaka. Prišlo je do čelnega trčanja, v katerem je 47-letni voznik osebnega avtomobila umrl na kraju nesreče.
Vas zanima, kako lahko hitro in natančno ugotovite vzroke za slabo stanje vašega telesa in kako ga lahko hitro ter učinkovito pozdravite? Če je vaš odgovor da, si morate danes ogledati oddajo Planet zdravja. Kako odpraviti bolečino in slabo cirkulacijo? Odgovore na vaša vprašanja bo danes ob 20.45 na TV Ideja v živo predstavil Igor Ogorevc, strokovnjak za termoregulacijo telesa iz Planet zdravja. Pokličite v živo oddajo in z veseljem bo poiskal rešitve za vaše težave. Planet zdravja 100% naravno, danes ob 20.45 v živo na TV Ideja. Na Sobota Info poročajo o tem, kaj nam letos v Pomurju ponuja veseli december. Več o tem na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo pretežno jasno. Na Primorskem se bo začela pojavljati nizka oblačnost, najprej ob morju, več v vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 8 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko in Murski Soboti namerili 4, v Lendavi 5 in v Radencih 6 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno. Na Primorskem se bo začela pojavljati nizka oblačnost, najprej ob morju. Po nižinah v notranjosti Slovenije bo zjutraj in deloma dopoldne megla, ki se bo lahko ponekod zadržala tudi dlje. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru od -5 do -4, dnevne pa okrog 7 stopinj Celzija. V četrtek se bo v zahodni in v srednji Sloveniji pooblačilo, na severu in vzhodu pa bo še deloma jasno. Po nižinah severovzhodne Slovenije bo zjutraj in dopoldne megla. Pihati bo začel jugozahodni veter, topleje bo. Proti večeru se bodo v hribovitih krajih na zahodu začele pojavljati manjše padavine. V petek bo oblačno, padavine se bodo razširile nad osrednjo, proti večeru pa nad vso Slovenijo. Le na območju Julijskih Alp bo ponekod snežilo do dolin, pihal bo jugozahodnik. Temperature v naših krajih bodo od -5 do nič stopinj, dnevne pa od 4 do 11 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi in nasvidenje do jutri.